lepo pozdravljeni. Projekt Oglarska dežela na Dolah teče že 10 let. V tem času se je uveljavilo kar nekaj prireditev, ki jih obiskuje ljudje od blizu in daleč. Najvažnejše pa je, da na Dolah vsako leto gori nekaj kop. Pred kratkim pa se je na domači vrtačnik ustanovil Zavod Oglar in na predvečer praznika Dneva državnosti so pripravili slavnostek priži kope in v nadaljevanju večera še tudi kresovanje. Odločili smo se zaradi tega, ker je oče prežgal stare oče in to je družinska tradicija in smo rekli, da bomo nadaljevali s temu naprej. Pa in mislim, da je to tono. Pričakujemo, da se bojo dole mečkem bolj razvile na področju tega, ker so nekaj že zastavili športno društvo, kulturno društvo in upam, da bomo s tem zavodom to dole spoznali v Slovenijo mečkem bolj. Kako to, da ste pripravili tak obširen program recimo za ta prižig? Ko smo odprli zavod, smo rekli, da ni dosti, da bi samo nekaj veselice naredili, ne bi naredili še naprimer nekaj drugega zraven in smo se povezali s kulturnim društvom dole, z gasilcem dole, športnim društvom dole in smo rekli, da najboljše, da naredimo nekaj voreng. Ja, poglejte, zelo veseli smo, da se je to oglarstvo tako prebudilo, kajti začelo se je zares leta 2002 tukaj v Oglarske deželi na Dolah pri Litiji. Vendar danes lahko rečemo, da že na dveh krajih v Sloveniji to pomeni dopolnilno dejavnost, se pravi razvoj podeželja. Medtem ko pa na ostalih mestih v Sloveniji in to kar na 20 mestih, kope vsako leto gorijo, vendar predvsem v turistične namene. Tudi to je za pozdraviti in mislim, da je to zelo velik napredek, pa ne samo to. Lahko rečem, da tudi ko smo se pogovarjali z ministrom, podpira to zadevo in jaz verjamem, da bomo tudi dosegli posebno subvencijo za oglarje in to je tudi en tak doprinos, ki ga je začel Zavod za gozdove Slovenije. No, poleg oglarske dežele tudi na Dolah, poleg kar nekaj oglarjev, ki že aktivno delajo nekaj let, smo pa sedaj priča ustanovitvi še enega zavoda, Zavoda za oglarstvo, Oglar. Kaj pravite na to? Jaz to pozdravljam. Kajti, poglejte, vsaka nova oblika, vsaka inovativnost na podeželju lahko prinese samo nekaj boljšega. In tako Zavod za gozdove, kot Ministrstvo za kmetijstvo in gozdarstvo take zadeve nedvomno podpirajo. In to je na takšnih oblik, novih oblik, ki verjamem, da bo dala nove sadove. Pozitiven demografski trend, kateremu smo priča, zadnje leta v Sloveniji je najbolj opazen pri vpisu otrok v vrtec. O tem, da se je v Litijski vrtec upisalo okrog 90 otrok več, kot imajo prostora, smo že poročali. Podobno pa je v občini Šmartno pri Litiji. Tam je upisanih 50 otrok več in takoj, ko so bili ti podatki znani, so na občini pričeli z reševanjem tega problema. Poiskali so dodatne prostore v osnovni šoli in gasilskem domu. Direktorica občinske uprave Carmen Sadar. S projektom smo tako daleč, da so že izbrane lokacije za dva nova oddelka in sicer v osnovni šoli Šmartna in pa v gasilskem domu v Šmartnem. Na novo je bilo sprejetih 48 otrok, tako da bomo oblikovali dva oddelka in trenutno smo v fazi pripravljanja oziroma urejanja in adaptacije prostorov v gasilskem domu. Po grobih ocenah naj bi ta investicija znašala približno 40 tisoč evrov. Gre pa za to, da bomo urejali prehod iz matične enote, se pravi iz vrtca Ciciban, do gasilskega doma. Uredili bomo stopnišče, uredili tudi sam dostop do vrtca in vhod, glede na to, da se zgradba nahaja v neposredni bližini regionalne ceste. Potrebno je urediti tudi stopnišče, urediti oziroma izvesti, narediti dva WC-ja za najmlajše, določene instalacije, urediti predvsem za vodovod, da bodo otroci imeli pač vodo oziroma vse pripomočke za svoje delo, tako vzgojiteljica kot otroci tudi v zgornjem nadstropju in pa urediti manjšo kuhno oziroma posodobiti. Kdaj predvidevate, da bo projekt zaključen? Projekt mora biti zaključen v avgustu, tako da imajo vzgojiteljice in vodstvo šole potem dovolj časa, da uredijo vse potrebno, da otroci s 1. septembrom lahko nemoteno začnejo obiskovati vrtec. Kako ste se dogovorili z gasilci? Boste morali plačevati kaj najemnine? Ja, z gasilci bo sklenjena pogodba, dogovorili smo neko zelo simbolično ceno, dogovorili smo se tudi to, da bomo skušali biti čim manj moteči, glede na to, da mora pač gasilsko društvo in zveza tudi nemoteno upravljati svoje dejavnosti. Moramo pa povedati, da so nam šli pa zelo na roko, tako da smo se zelo hitro lahko dogovorili, kaj je naloga koga.
V ponedeljek je nagrado Bogenšperk potekal vpis v Zlato knjigo in knjigo najboljših dosežkov učencev osnovne šole Šmartno pri Litiji in glasbene šole Litija Šmartno. V Zlato knjigo so bili vpisani učenci in učenke 9. razreda, ki so od 5. do 7. razreda dosegli odličen uspeh. Zadnji dve leti pa so imeli povprečno oceno pri vseh predmetih 4,53. Tisti, ki so se na različnih področjih še posebej izkazali in na državnem tekmovanju dosegli srebrno ali zlato priznanje, pa so bili vpisani v knjigo najboljših dosežkov. Letošnji vpis je bil že 31. po vrsti in 8. pod okriljem občine Šmartno pri Litiji. Tisti, ki so bili vpisani v zlato knjigo, je bilo letos 9. V knjigo najboljših dosežkov pa 14 učencev osnovne šole Šmartno ter 2 iz glasbene šole Litija Šmartno. Priznanja in nagrada je podelil župan Milan Izlakar, ki se je ob tem tudi zahvalil mentorjem, ki so imeli nemalo zaslug za uspehe učencev. V kulturnem programu sta nastopila učenca glasbene šole Matjaž in Boštjan Hostnik, celotno prireditev pa so pripravili sedanji in nekdani učenci Šmarske osnovne šole, Javni zavod Bogenšperk in občina Šmartno pri Litiji. Novica, da je Šmarčanka Marika Savšek postala Miss Universe 2010, je prijetno presenetila. Marika je v hipu postala prepoznavna širom po Sloveniji, za kar so poskrbeli mediji. No, zdaj se je prah okoli nje že nekoliko polegel, ima pa še vedno polno obveznosti, saj jo vabijo na najrazličnejše dogodke. Mi smo jo srečali na Dolah pri Vrtačnikovih. Jaz sem bila čisto šokirana. Takrat sploh nisem dojela tega, ker smo tudi na tak način izvedle, da mogoče ni bilo glih najbolj, no, ampak tako je bilo. No. Vsekakor šok najprej, sem rabila kar par dni, da sem dojela, da sem res ta prava mis. Kako se Šmarčani zdaj obrašajo do tebe? So kaj tako z rezervo? Bojujo pristopiti do tebe? Ja, zdaj sem Šmartan bolj malo. No. Grem, kadar imam čas, ampak ja, je razlika. Ja. Se opazim, ampak jaz sem ista, tako da upam, da bodo ljudje tudi to opazili, da sem način spremenil v bistvu. Kmalo potuješ v Ameriko. Kaj pričakuješ? Jaz pričakujem eno takšno pozitivno izkušnjo, da se bom veliko naučila. V bistvu kome čakam, da letim, ker letim tudi sama. Tako da tudi sigurno bo to nekaj novega, da letim v Ameriko či sama. Potem pa vse punce tam, ko se bomo spoznale, vsi ti različni običaji, karakteri, ker bomo vsega sveta tam, tako da kome čakam, res. Marika, ko se vrneš, pridi pa kaj poročaj. Z veseljem. In poglejmo policijsko poročilo. Goljufi ne mirujejo, tako je v eni izmed trgovin v Litiji neznanec plačal en artikel, odnesel pa drugega. S tem kaznivim dejanjem je povzročil za približno 2000 evrov materialne škode. Policisti goljufa še iščejo. Aktivni so bili tudi vlomilci. Vlomili so v hišo v okolici Pavšnika in s tem, kar so odnesli in škodo, ki je pri vlomu nastala, povzročili za dobrih 6000 evrov materialne škode. Toplo vreme je zvabilo veseljake na plano in pri tem so nekateri nekoliko motili javni red in mir. V dveh primerih je šlo za preglasno navijanje glasbe in policisti so v obeh primerih kršiteljema izdali plačilna naloga. Tudi prireditve so idealen kraj za kakšen kraval. Tako je za sedaj še neznani osebek tečnaril na prireditvi v Šmartnem. S svojim ravnanjem je šel tako daleč, da se je sprl še z varnostnikom in nato pred prihodom mož v modrem prizorišče junaško zapustil. Ko ga bodo našli, bodo zoper njega ustrezno ukrepali. V torek ob 21:20 so bili policisti obveščeni o prometni nesreči v Litiji. Voznik je z osebnim vozilom zaradi neprilagojene hitrosti zapeljal z ceste in se pri tem telesno poškodoval. Policisti so ugotovili, da vozilo ni bilo registrirano. Prav tako pa je voznik vozil vozilo brez vozniškega dovoljenja. Do nesreče na cesti Jablanica-Javorski pil pa je prišlo zaradi zavijanja v levo voznice osebnega avtomobila v času, ko jo prehitevala druga voznica osebnega avtomobila. V nesreči je nastalo za približno 2000 evrov materialne škode, ena oseba pa je bila tudi telesno poškodovana. Knjižnica Litija obvešča svoje obiskovalce, da bo julija in avgusta odprta po poletnem urniku. Knjižnica Litija v ponedeljkih in četrtkih od 12. do 19. ure, torek, sreda in petek od 8 do 14.30. Šmarsko knjižnico pa boste lahko obiskali v ponedeljkih in četrtkih od 12. do 19. ure, ob torkih, sredah in petkih pa od 10. do 14.30. Ob sobotah boste knjižnici zaprti.
Toliko v današnji informativni vdaji. Srečno!